praktično dve tretjine možganov so hormoni, ki jih ne morem najti v tableti. In to je ta biokemični koktel. In res, če želite živeti življenje, kaj rabite? Čisto preprosto. Kaj rabi moja mašina, da bi začutila življenje? Vodo, hrano in biokemični koktel. Ti 140 hormonov, ki nima v tableto. Nima. Znači, to vam jaz ne morem dajti. Lejte, to, kar sem rekla, lahko imate visoko vročino, boste vzeli lekadol. Lahko vas boli trebuh, boste vzeli nalgezin. Lahko imate zgago, vsi že poznate, vse imate zdravila, a ne da? Ampak, ko vi seksate z možem, partnerom, kolegom, sosedom, komorkoli, vi dobite dva paradajza in tri grozdja. To jaz nimam v tableti, a me razumete? Vi, ko se družite, čisto preprosto, vi, ko se družite z vašimi prijatelji in s prijateljico, greš zunaj in dvigneš noge, ješ tortico, staviš sončna očala in gledaš moške ritke, to so dva grozdja. To nima tablete. A ne da. E to je biokemični koktel, ker vam bom danes razlagala.